Živjo. Zdaj, pregovor pravi, ko vam življenje da limone, naredite limonino rolado z makom in meringo. Čist preprost je, ne ti povem. Najprej naredimo enostavno limonino kremo, rabimo sam par sestavin, potem naredimo biskvit, vse skupaj zvijemo v, seveda, rolado in damo čez meringo. Klasična kombinacija okusov v nekoliko drugačni preobleki. Dejmo jo kar spečt in pojest. Za limonino kremo potrebujemo rumenjake. Zdaj, ko imamo rumenjake pripravljene, potrebovali jih bomo 5, vžamemo še 1 deciliter limoninega soka, to bomo segreli in s tem temperirali rumenjake in sladkor, tako pa bo v bistvu to bo osnova za našo limonino kremo. Limonin sok precedimo in ga segrejemo v loncu. Dodamo še limonino lupinico. K rumenjakom primešamo sladkor in premešamo. Vroč limonin sok postopoma prilivamo k rumenjakom in ves čas mešamo. Vlijemo nazaj v lonec in kuhamo. Rumenjaki so takole lepo pripravljeni. Moramo paziti, da nam slučajno ne zakrknejo med kuhanjem. Kuhamo jih 3 do 5 minut na nizkem srednjem ognju in vmes vse skozi res mešamo z metlico, kar namest fitnesa. Pa tudi ob robovih. Na koncu dodamo maslo in ga vmešamo v kremo. Pripravljeno kremo prestavimo v eno bolj plitko posodo in jo pokrijemo s folijo. Folijo pritisnemo čisto do kreme, se pravi folijo za živila, tako da se izognemo nastanku skorjice na vrhu kreme. Tole pa preprosto ohladimo, damo v hladilnik, medtem pa pripravimo biskvit za rolado. V večjo skledo dodamo jajca in sladkor. Stepamo 10 minut z ročnim mešalnikom. Pozabil sem vas upozoriti. Tole morate stepati kar približno 10 minut, tako da če imate stoječi mešalnik, dajte tistega uporabiti, ali si pa vzamete kakšne križanke ali pa sudoku. Zdaj pa ena zadeva, ki sem se spomnil, kar čisto mes, kaj če bi mi dodali malo maka v ta biskvit? Se strinja kamera? Ok, dodali bomo še kakšen mak, tako da bo zelo lep kontrast, mak in limone grejo pa itak pino skupaj. Pa dajmo nadaljevati. Dodamo mak, limonino aromo in premešamo. Ja,
a ni lepo tole z makom? No, to lahko čist opcijsko naredite, če želite, lahko to spustite in če nimate maka, lahko dodate tudi čija semena. Zdaj je pa čas, da dodamo še moko in ker smo se ravno 10 minut trudili in ubijali ves ta zrak noter v jajca, jo bomo dodali postopoma, tako da bomo čim bolj nežni. V treh korakih 110 g moke dodamo. Nežno in po korakih umešamo moko. Pekač obložimo s papirjem za peko in po njem razporedimo maso za biskvit. Si predstavljate, da vam tole zdaj na tla pade, katastrofa. Skratka, tale biskvit pečemo 15 minut na 180 stopinjah Celzija, damo ga na sredino in pa seveda brez ventilacije. Biskvit je pečen, zdaj ga bomo preprosto obrezali, tako da ga lahko dobimo ven. Vzamemo še en drug peki papir, na katerega ga bomo potem zavili. Pomembno pa je, da ta peki papir pokrijemo sladkorjem v prahu. To pa naredimo zato, da se nam ne prilepi gor na peki papir. Takole preprosto posujemo in prekucnemo gor. Jaz sem že tole obrezal in je čisto enostavno, samo takole zložimo gor. Še topel biskvit zavijemo v rolado skupaj s peki papirjem in odstavimo. Stepemo smetano v večjo skledo dodamo limonino kremo, ki ji primešamo stepeno smetano. Kremo imamo zdaj pripravljeno in zmešano s stepeno smetano. V tej točki izgleda mogoče malce bolj tekoča, ampak brez skrbi v hladilniku se bo vse fino strdilo. Zdaj pa vzamemo našo rolado in preprosto namažemo kremo. Zavijemo jo vedno od po krajši stranici navzgor, tako da imamo dolgo stranico ob straneh. In pa čisto na koncu pustimo za kakšne 3-2 prsta prostora, tako da se bo lepo rolada zavila. Pa malo bo še ostal kreme verjeten za kuharja. Biskvit premažemo z limonino kremo in vse skupaj zavijemo v rolado. Rolado ovijemo v peki papir in prestavimo v hladilnik. Čisto na koncu bomo pripravili še meringo, s katero bomo obdali našo čudovito limonino rolado. Na začetku, ko smo pripravljali limonino kremo, smo ločili 5 jajc na rumenjake in beljake. Od tega bomo zdaj porabili 3 beljake. In da vam malce pomagam, če iztehtate, to tehta približno 100 g. Zdaj pa začnemo tako, da te 3 beljake oziroma 100 g beljakov damo nad vodno kopel, dodamo noter sladkor in tole stepamo nekaj časa toliko, da se sladkor stopi. Če gre se s prstom noter, ne sme več biti zrnc sladkorja.
Beljake in sladkor segrevamo in mešamo nad vodno kopeljo. Nato odstranimo iz ognja in meringo stepemo do čvrstih vrhov. Vzamemo ohlajeno rolado in jo prekrijemo z meringo. Želi naredimo še kakšne dekoracije. Meringo sedaj karameliziramo z ročnim gorilnikom ali pa na hitro v pečici z vklopljeno žar funkcijo. Dober tek vam želim.